Ugamni, ko me čakamo na naše vprašanje, izvolite. Lep pozdrav. Matej Tonin iz Prekinske doline, iz doline, ki je bila v zadnjih poplavah tudi izredno prizadeta. Pristojni ocenjujejo, da je bilo več kot 2 milijona evrov škode, pa vendar nismo bili deležni nobene medijske pozornosti in me zanima, kaj bi bodoči predsednik naredil, da bi lahko našim krajem tudi več pomagal. Hvala lepa, imate še kako vprašanje iz Kamnika, zdaj, takoj.